vsako noč me napade 100 psov. Vsakič najprej izberem največjega. Zgrabim ga za gotanc in obrnem na hrbet. S kolenom pokleknem na zamazan trup. Stari utrpnejo. Tudi tisti, ki mi žvečijo meso z nog. Zabijem v prste v kol in ga zvlečem. Poskuša se izvit. Zarijem v prst še v drugo oko. Oči si vržem najmanjšo cucko. Veselo mljaskne, preden jo pogoltne. Potem počakam, da krdelo izbere novega vodjo. Medtem ko me histerično grizejo, ga zgrabim za gotanc in obrnem na hrbet. Noč je dolga. Dela je veliko. Obzori se skupaj odpravimo čez stepo, proti vzhajajočemu soncu. Z mene visijo na pol trgani kosi mesa. Psi pohlevno in ljubeče stopicajo za mano. Vedo, da so od danes naprej varni samo z mano. Daleč za nami s težavo caplja mali cucuk. Poln očes svoje velike družine. Thank you.